Bučke so pravi sinonim poletja in res obilno rodijo, včasih celo preveč. In v tem videu bi z vami delila najine izkušnje, kako vzgajati cukini bučke. To so bučke, ki rastejo v grmičastih oblikah. Bučke, tako kot vsa ostala zelenjava na najinem vrtu, raste v kompostni zastirki na neprekopanih tleh. In bučke vzgajamo najprej iz sadik. Najboljši čas za setev bučk je nekje v sredini aprila ali pa konec aprila. In takrat v bistvu v velike sadilne celice ali pa lončke posejemo eden ali pa dva semena. Takoj, ko to posejemo, v bistvu te lončke ali celice zložimo enega na druga, ker v temi in pa v vlažnem okolju veliko bolje kali. Nekje 3. do 5. dan seme vzklije in če sklijeta dva, enega takoj odstranimo stran, da pustimo, da je zgolj ena sadika na sadilni celici oziroma lončku. In te potem postavimo takoj na svetlo mesto, lahko v rastlinjaku ali pa na neko svetlo mesto v hiši ali pa pod recimo namenske luči, ki smo jih že prikazali v 5. epizodi. In ko imamo lepe sadike, jih presadimo na prosta mesta na vrtu. To je lahko tudi, če recimo med rastočo solato ali pa špinačo. In ena bučka potrebuje nekje 1 kvadratni meter prostora, ker se res na veliko razraste. Ko presajamo, naredimo jamico, jamico zalijemo, notri postavimo sadiko, zagrnemo in pazimo na sadiko še nekje 7 do 10 dni, zato da se res fino ukorenini in odlično štarta v sezono. Čas, da to počnemo, je nekje v sredini maja. Pazimo vedno, da so temperature po noči dovolj visoke, vsaj višje nekje od 10 stopinj Celzija. Bučke ni potrebno pokrivati s kopreno, razen če je res kakšna hladna noč napovedana, takrat pokrijemo s kopreno čisto preventivno. Bučke pa tudi fajn, da rastejo na dodatni ploskovni zastirki. Ploskovna to pomeni ali ovčji filc ali pa tudi karton, ker kasneje v sezoni med bučkami zelo težko pridemo z rokami in orodjem in težko plejemo in ta zastirka ustavi ves plevel, pa tudi vlago zadrži v tleh. Bučke pri nama imajo nad sabo tudi protitočno mrežo, preventiva je boljša kot kurativa. Ni pa samo toča problem, tudi kakšni drugi škodljivci se lahko pojavijo in bolezni. In recimo na listih se velikokrat pojavijo kakšne lise. Te so zelo pogoste pri nekaterih sortah in če so lepih oblik, ni to nič narobe. Če se pa kasneje pojavi v sezoni, pa na celih večjih listih, je pa to znak neke glivične bolezni. Mi da podobno kot pri kumarah, tudi tukaj greva sodo bikarbono, ki je zelo poznana pri vseh sonaravnih vrtnarjih, ta pripravek, ki je antiglivičen in pa tudi z mikroorganizmi koristnimi, da seveda preprečimo, da bi sploh te škodljive glive se naselile na same naše bučke. Bučke sejemo, presajamo in nasploh negujemo na dan za plod, pogojno pa lahko tudi na dan za cvet. Opazil sem, da v bistvu, če jih pobiramo tudi na dan za plod ali cvet, se rastlina zelo dobro odzove in spet naprej tvori cvetove in plodove, pa tudi sami pridelki se bolje shranjujejo. Če pa seveda bučko obrabimo, ko jo rabimo, jo pač utrgamo, ne gledamo takrat na koledar. Med sezono zalivanje, vsaj na tak način s to ploskovno zastirko ni potrebno. Bučke niso nikoli zalite, imajo res dolge in široke korenine. Če pa je pomanjkanje vode, se pa pozna recimo lahko na plodovih, ki bodisi odpadajo ali so pa nepravilnih oblik. Plodove pri bučkah lahko začnemo pobirati že nekje sredine, konec junija in traja res celo poletje, tudi še v septembru lahko pobiramo pridelke. Nisi frajer, če imaš velike pa debele bučke. Pri tej rastlini je v bistvu najbolj okusni plodovi so nekje do 15 cm, recimo tole, ali pa še manjši, ti so najbolj okusni. Velike plodove se goji pri plazečih zimskih bučah, ker pustiti take ogromne
podmornice tle je v bistvu zelo izčrpajoče za samo rastlino. Ko pa mi sproti pobiramo manjše plodove, rastlina dela sproti čez celo sezono vedno nove plodove in je tudi potem pridelka več in bolj enakomerno čez celo sezono. Pri bučkah je mesec maj kar tisti najbolj pogost in ustaljeni čas, kdaj jih presajamo na prosto. Lahko pa tudi kasneje, recimo v začetku julija, to pa zato, ker uživamo nezrele plodove in imajo še vedno dovolj časa, da se uspešno tvorijo. Ko je konec sezone, zelene dele pospravimo, skompostiramo, steblo je lahko mogoče malo bolj trdo in ga samo zrežemo na manjše koščke, da se bo hitreje in uspešneje skompostiral. Pri nama na začetku na 2 kvadratnih metrih rastejo 3 bučke. To pa zato, ker ta prvih pridelkov si itak zelo vesel in ful prijajo. Pa nekje sredini julija nastane tukaj gužva, pridelkov je že ful preveč in takrat brez milosti eno rastlino damo stran. In po Robin Hoodovsko je to največja gre stran. Za bučkam lahko na to mesto sejemo motovilec ali pa špinačo ali pa presajamo sadike kitajskega zelja, radiča in endivje. Pri bučkah lahko shranimo semena, ampak moramo biti res zelo natančni, iti zgodaj zjutraj, prehiteti vse opraševalce in ročno oprašiti cvetove, jih potem zapreti in počakati, da bučka dozori, da je rumena, da je zrela in da ima tvorjena semena. Pri nama letos raste zeleno-lisasta bučka sorte Cocozele von Tripolis. Obstajajo pa tudi druge bučke, rumene, temnozelene, sorte so pa recimo Alberello, Gold Rush in Zaboda. Te vse naštete sorte so nehibridne, po okusu med sabo pa niti nimajo tako v bistvu razlike, mogoče rumene so malo bolj maslenega okusa. Bučke so res vsestransko uporabne v kuhinji. Lahko uživamo surove, tanko narezane ali pa v špagete narejene, potem pokuhane, popečene, polnjene, polpete z njih delamo, lahko tudi cvetove uporabljamo, ne smemo pozabiti na cvetove, jih lahko fino napolnimo z različnimi polnili in popečemo. Da imamo najrajši popečene bučke. Mora biti res fajn zapečene, ne samo, da so po vrhu, v sredini pa še surove. Tako oranž, da se zmehčajo še noter. Če imate vi kak dober trik za vzgojo bučk, povejte, mogoče tudi kak recept. Ja. Sledite, delite ta video s svojimi vrtnarskimi prijatelji, pa seveda ne pozabite uživati v vrtnarjenju in uživanju vseh pridelkov.